Mogoče, če mi poveš za začetek, zakaj se ti zdi pomembno, da razbijamo ta tabu nasilja na splošno? Jaz mislim, da je zelo pomembno, da se o samih zlorabah govori in da se praktično razume, da ni vsaka zloraba samo fizično nasilje, ampak da je lahko to v bistvu izvira čisto iz nekih malenkosti, ki potem seveda vplivajo na nas, na našo psiho in konec koncev tudi na naše vedenje in odnose do drugih ljudi v prihodnosti. Ne, jaz sama v bistvu nimam take grozne izkušnje, meni nihče nič groznega naredil, se pravi, nisem doživela te fizične zlorabe ali karkoli, nisem bila maltretirana, ampak jaz sem se v bistvu v tistih najstniških letih ujela v bistvu v nek konflikt odraslih, s katerim sem v tistem momentu živela. Ne? In seveda name je to vplivalo močno psihično, ker se pa mogoče tisti trenutek sploh nisem zavedala. Seveda so bile takrat stvari pač grozne in sem jih jaz kot otrok dojemala pač čisto svoje. Ampak dejstvo je bilo, da sem se jaz v bistvu kasneje v odnosih z mojimi partnerji, predvsem mrzdaj počutila krivo za stvari. Se pravi, sem jaz vso to situacijo, ki se je takrat dogajala, vzela nase. Da je v bistvu moja krivda, ko so se te stvari zgodile. Nisem v bistvu nikoli pomislila, da to res ni sploh ni moje. Jaz sem v bistvu bila samo tam vmes in ker sem bila čustveno povezana z ljudmi, ki so imeli pač določene konflikte. Ne? Sem potem to vzela nase in predvsem, ker se mi je dogajalo to, da sem se čustveno zelo zaprla. Ne, sem se zaprla kot školjkica, ne, in nisem pustila noter se prava se ne slabih stvari, pa tudi na žalost tudi dobrih. Ne, ne. In zato se mi zdi važno, da otroci ali pa najstniki, ki pridejo v neko tako situacijo in se zaprejo posledično, da je pomembno, da jih probamo z besedami, z dejanji, z vzori, z vsem tem odpreti. Ne, da oni v bistvu predvsem vejo, da niso krivi in da te stvari se zgodijo lahko čisto vsakmo. Ne. Da lahko nekdo, ki sedi zraven tebe na avtobusu ali pa v šoli ali pa v službi, je šel čisto z isto izkušnjo, praktično. Ne. Ali to tisto, kar bi ti takrat v najstniških letih rabila, da bi ti nekdo sem to povedal? Ja, absolutno, absolutno. Ampak seveda, ne. Ti se tako zapreš, pa nekako se ti zdi, sej, to je mimo, ne, mimo je, sej, to je šlo, pa bom to že sama, pa to je tako malo tabu tema, ne, sej, vse te zlorabe, vse je tabu, ne, rajš pogledamo stran, ne, tudi če pri sosedu slišimo, da ni vse v redu, pa smo to enkrat, dvakrat, trikrat, šestkrat, ja, velika se, še vse en, tudi se šesti stran obrnemo, ne, ampak to je naš obrambni mehanizem, ne, brambo, ki bi jo uporabila, je pa tista gospata, ne, ali pa tisti otrok. Tako da tle moramo mogoče biti malo bolj pogumni, pa včasih, ne vem, nas je sram, pa kaj, ne vem, ampak... Jaz sem tukaj videm tudi to, ne, kaj si rekla, da sploh recimo mogoče pri psihičnih zlorabah, ne vidimo tega, kot da je to zloraba ali pa neko nasilje nad nekom in v bistvu tisto, kar ne vemo, včasih tudi kar izločimo, ne, ali pa... Lahko je recimo tudi ti, rekla si, nober me ni fizično maltretiral na napadu, ampak posledica si pa ravno tako imela. Tako, ja, ker sem mogoče jaz tudi to situacijo takrat drugače dojemala, ne. Plus to, da moja starša sem se ločila, ker sem bila stara 4 leta. Moj oče je vedno tudi potem skrbel zame, me je vozil okrog. Mislim, jaz nisem čutila nobenega pomankanja. Ampak v kombinaciji s situacijo, ki se je zgodila potem čez 10 let, ki pač seveda sem jaz to moško figuro potem v kombinaciji s tisto za nazaj je bila čisto skrivljena. Ne? Da v bistvu, jaz sem potem dojemala, da moški so pa tisti, ki v resnici meni v življenju delajo slabo, ne? Ali pa ne vem, jim ne moram zaupati, se ne počutim varno. Ker pa za neko dekle, ne? Jo, je zelo pomembno. Ne? In če je partner, ki je ob tebi, pa ti v njemu iščeš očeta ali iščeš, ne vem, nekoga, ki te bo zaščitil na ta način, joj, nekaj zelo narobe, ne? Ker partner ni zato tam, ne? Partner je partner. In v bistvu jaz sem skozi te odnose ugotovila, da pa nekaj, sem pa nekje zakopala. Ne? Se pravi, to je bilo treba spet najdeti, kje je ta vzrok. In
v bistvu, zakaj sploh prišlo do tega, ne? Ker se pravi, ni bilo nobene fizične maltretacije pač name, ampak zgodila se je pač neka taka stvar, da sem jaz enostavno čustva čist zatrla. Kar se velikrat zgodi tudi to, ne? Če mi nimamo odgovorov ali pa nam je samo čudno, kaj se dogaja okrog nas, otroci in vsi vedno vlečemo nase in bomo vedno si naredili svoje zaključke in običajno naredimo zaključek tako, jaz sem kriv, jaz sem nekaj narobe naredil. Ne? Ja. Druga se rekla, pa se zapremo, se utišamo. Kar bi mogoče še izpostavila, ki si opisala zdaj svojo izkušnjo, ki si rekla, jaz sem to nekam zakopala. Ne? Vse to, kar zakopljamo, se bo prej slej tudi odkopalo, kasneje v življenju. Ne? Ravno zaradi tega, ker pač mi iščemo tudi z drugimi odnose takšne, tisto, kar nam je poznano. In prej slej bojo drugi ljudje to nekak odkopali ali pa odklenili. Ja, najdemo v življenju tiste ljudi, ki nam pokažejo ta ogledala. Ne? In da v bistvu pritisnejo direkt, ja, kjer najbolj boli. Ne? In v bistvu mi, ja, jaz sem bila tudi tako zelo reagirala, tako zelo burno in jezna sem bila pač na te ljudi, ki so me hotel v bistvu pokazati, lej, to je pa stvar, ki ti moraš zrihtati. Ne? Jaz sem se počutila napadena od njih, ne? Da oni mene razumejo, da je to pač neka njihova ideja. Ne? In dokaj nisem jaz res vdihla naprej, kaj, jo, jaz imam res problem, ker se mi to ponavlja, ker to je vzorc, ki ga vlečeš, dokaj ga ne zrihtaš, čisto domač. In ja, sem bila zelo tako vse barijere, obramba, skozi stran. Pa pač je bila enkrat prišlo v bistvu tako čustveno, mi je bilo hudo, da sem v bistvu rekla, joj, zdaj pa moram to narediti. Ja, jaz sem pač šla k psihiatru in sem to začela kopati in mi je on pač pomagal, ker je bil zelo objektiven do situacije. Ne? Seveda profesionalc, točno je vedel, kje moram jaz brskati. Ne? In sem prišla v bistvu nazaj, se pravi do momenta, ko sem bila stara 4, ko sem bila mehna punčka, ko se mi je zgodilo to. In kasneje, skozi vsa ta leta, se je zgodilo to in to in nekako skupak tega je bil potem ta, ne, da sem jaz tako reagirala na ven. In ko sem jaz to ozavestila, ko sem ozavestila, da jaz nisem kriva, da je to pač splet okoliščin, pa mogoče tudi malo mojega karakterja, pa tako ne, da nisem vse povedala, da sem se malo bolj zapirala, pa tako malo sem bila plašna. In ko sem to zagrabila, sem to potem lahko rešila in v bistvu sem. In je tudi zelo pomembno, ker sem tudi takrat spoznala, da je zelo važno, kakšne ljudi imaš okrog sebe, tudi naprej v življenju. Ker vedno boš mečken občutljiv na razno razna nasilja, se pravi, tako kot sva rekla, ne fizično, ampak samo to psihično, besedno, ne, verbalno, da takoj, kakor mi je nekdo mogoč malo pokazal kakšno ščepec tega, da mogoče je lahko možno, da kdo, ne, mi malo spravo tako situacijo, spet zidovi, ne. Ampak takrat sem vedela, zakaj to delam, ne. Sem to lahko v trenutku rešila, ne. Sem pač povedala, lej, to mi pa ni, ne. Jaz pa tako ne moram. Če zdaj mogoče pomisliš, ko si bila najstnica za nazaj, če bi takrat v tistem trenutku dobila neko tako pomoč, mogoče kot je Lunina Vila zdaj nudi neko psihosocialno podporo, kaj misliš, kaj bi to lahko te prinesel? Ja, verjetno bi bilo precej drugač, ker bi ne bi toliko časa rabila, se pravi, da prijem do tega. Ne, bi mogoče ljudje, s katerimi sem bila v stikih, bi mogoče z njimi imela malo drugačne odnose. Ne, bi ne bilo toliko nekega, če rečem tako, fajtanja, ne, za to neko, mogoče pozornost. Ne, ker tudi to sem jaz imela ta problem, da ker nisem sama, dojela teh stvari, da se mi dogajajo, sem v drugih ljudih iskala to negativno pozornost. Če nisem dobila pozitivno, je bila pa negativna. Ne? Je bila pa nekaj, vse narobe. Ne? Samo da so se te moje košare napolnile. In če bi to prej vedla, bi se prehranila marsikatero solzo, pa marsikater krek ali pa marsikatero tako izkušnjo. Mislim, lahko še zdaj ne bi tega uredila. Ne? Pa sem recimo 32. Pa bi lahko si ustvarila neko družino ali pa nekaj in bi to naprej svojim otrokom nesla. Ne. No tle je pa nekaj, za kar moramo biti odgovorni. Ne. Če že nismo zase toliko, dajmo pač probati saj naprej. Ne. Ker v vsem tem, te poti sem tudi ugotovila, da v resnici človek, ki je mogoče moji materi ali pa meni povzročal neka, pač neko nasilje, ne, fizično ali ne, ja, tudi on je verjetno to doživel. Konec koncev tudi
tudi on žrtov in... Tudi on je žrtov in neš ne zagovarjam pač zdaj, ne, da kakšna kol zloraba je totalno nedopustna, ampak tudi to je zelo pomembno, no? da vemo, da so ti ljudi verjetno še zdaj niso tega pogruntali. Se mi zdi to zavedanje zelo pomembno, ker v bistvu na ta način tudi vemo, aha, ta cikl se nikoli ni zaključil in se prenaša naprej, se prenaša. Jih to tudi v Lunini vili, nekako si želimo pač pretrgati ta cikl. Tako, te vzorce, ne, da potem naprej, brez teh nekih vezi, ki nas vlečejo dol, ne, in mogoče lahko pač mrstijemo, zaradi tega pomagamo. Ja, evo, da to je pomembno, da govorimo o tem, da tudi jaz svojo izkušnjo, vse mi ne bo treba to na veliki zono bešati, pa tudi ne, vznic, se pravi, jaz dobenega tukaj ne obtužujem, nič, res, jaz sem to res čisto svobodno lahko o tem govorim, ampak je to nekaj, kar je pač mene zaznamovalo, ne, in s to izkušnjo, ja, mrske to bo mogoče razmislil, ja, pa sej lahko tudi jaz naredim en korak, ne, sej ne rabite zdaj vsi leti k psihijatru, ne, pridite k Ljubljino vilo, ne, pa bo. Ja, se mi zdi tako zelo pogumno, da deliš svojo zgodbo, bi se hvala, da si jo tudi z vano delila. Ampak sem gre za to, da obešamo svoje zgodbe na veliki zvon, ampak ravno to, mi ne govorimo o tem, ne, in je pomembno, da smo osveščeni, da tudi to, da če nekdo kriči na nas, če nas nekdo zmerja, ponižuje besedno, da je tudi to nasilje in zloraba. In običajno se to ni nujno, da se zgodi enkrat, to se lahko dogaja leta in leta in leta in ravno zaradi tega pa se naredi taka snežena kepa, ki jo je zelo dolg časa rabimo, da, kako si sama rekla. In bolje mraz. Kdo pa mara mraz? Ja, sem jaz. Pokaj se tališ, oblažne, tako. Tako. Kaj bi pa ti Tara priporočala, kaj bi svetvala najstnici, ki se sooč s tem, da še ti to vpraš, da se to zreže? Ha, a ja. To ti me vpraš. Ok, mogoče še to za konec. Kaj bi ti svetovala najstnici, najstniku, ki mogoče se sooča s podobno, z neko stisko? Mogoče je prvi korak, ni da se pač gre v neko institucijo in to pove nekaj, to je mogoče težko. Mogoče je to samo prijatelj ali pa stara mama ali pa ne vem, mogoče nekdo, ki ti je blizu, pa da to enostavno samo da na dan, ne, ker ok, mi lahko pri sebi to vemo, čutimo, pa to zapiramo, ampak enkrat to izrečemo na glas, jaz pravim, smo že pol naredili. Zdaj seveda je to čisto odvisno, kako naprej, ne, ta šok reagira, lahko tudi ta šok reagira na robe, ampak spravim, ne se tega ustrašati, ne. Vedno je nekdo, ki bo to razumel. Ne? Če se mi zdi, da imamo, sigurno imamo vsak okoli sebe nekoga, ne? No, ki bo to razumel. In predvsem pa ne se počutiti krive, ker vi niste čist nič krivi. In ravno to, veliko je vrat in lahko trkamo na kjerakoli vrata in ni nujno, da se bodo odprla. In če boste potrkali na vrata, lunine vile se bodo vedno odprla za vse, ki boste potrebovali oporo, pomoč.